Dame in gospodje, reporter Milan sem ponovno na sledi resnice in danes bomo predstavili še eno zanimivo življenjsko zgodbo in sicer bomo danes predstavili poklic šoferja potniškega prometa in sicer te sorte, ko se vozi na daljše relacije in to je eden izmed tistih poklicov, za katerega pravijo, da človek res vidi največ sveta. No in z nami je šofer, ki je lahko rečemo že stari maček pri vožnji na dolge relacije, šofer Simon. Dobar dan, Simon. Dobar dan. Torej, lepo, da ste si vzeli čas in kot sem že dejal v uvodu, nekako s tem svojim poklicem res vidite veliko sveta. Čudaj, ne, prvo tako, jaz sem prvo kratke relacije tudi vozil, ne. Tisto, kaj pa vidim do sveta, tisto pa mogoče vi tako vidite, ne. Samo, ko je vi vedeli, kaka muka to meni toti svet. Zakaj? Ker če bi jaz sam z avtobusom hodil, ali pa eventualno kaki dan z mojo familijo, ko ima boljši dan, te bi še nekak bilo. Ampak zadi z 50 različnimi karakteri, pa to še ni nič, ne. To ti različni karakteri še nekak brzdaš. En karakter, ko je ob tebi, to pa je vodič, ne. To pa je... A ja, vodič, ja, vedno običajno vodič gre zraven, ne? To se pa ne da brzat, ne. 5 vodičev, 5 različnih zgodb, 100 vodičev, 100 različnih zgodb. Jaz sem mimo enih istih mest vozim, pa čujem take teorije, da te kap. En reče za ponetke, da so pod vodo, en reče, da so nad vodo, tretji reče, da jih bo zalilo. Pol četrti reče, da ob nekih kanalih stojijo prostitutke, da je že malo veliko uho nareš, miš, da ti bo hitro minilo, pa pet reče, da je 20 tožen podgan noter. Pa te ne veš, ali bi šel jih iskal, da te podgana mazne, pa ajde nekak še podgano bincne, se mi žem šel pogledat, če so, pol pa sedmi reče, da je labirint, pa se zgubiš, da so bo netke živi labirint. Te pa nič, te pa sve čakaš pri avtobuse, razumeš, brez veze, ne. V glavnem, kap te zade, ne. A torej pravite, vodiči so križ in težave? Čude, ja, ne, to ne može verjetno, to ti povočuva. Liščiš, prvo še on določi, ki se vstavi, ne, kot je zdaj on šofer. Veš, da, vete, da jaz točno vem, ki damo ono, ki zavijem desno na počevališče, sem pa ti on točno ne, to temo stali, že reče tam. Kaj, ja tu bom, ker sem potnikom rekel, to me že takoj razkuri, ker se vstavi tam, ko je pojača najdraža. Ne, niti kratkega, ne moram stegniti, razumeš, ko je po par euro. Pol pa na počevališče hodi za tabo, ko redar neki. Na vece, jaz sem zaničen. Tako hodil za mano, sem nekaj, kaj hojiš za mano, vse se ne zgubil, veš, kje je avtobus in pa te, sem nekaj, kaj te strah, da nekaj piv, kaj si zmešan, kaj se te veš, da tu so prevelike kazni. V glavnem, kapoči na eno drugo skozi za tabo, zaničen bil tak tečen, da ko sem vece nekaj prišel, sem se odahno, njega za mano, si dam hlače gor, se obrne me na školki, sedaj sem nekaj, pa dobro, pa kaj si ti noral, kaj si. Edino enkrat je svetl trenutek bil, to je bila vodička ena. Tak sem bil vse, ko sem bil, sem nekaj, je, hvala Bogu, ti pa govori, kaj češ samo, da te gledam tak z profila, ker je res ben komat, ne. Pol pa se vse tako hitro končalo, tu pri počivališču v Račah je enem bilo malemo slabo, mamica z njim vun šla. Jaz sem tudi čel vun, malo da se še zadnjič pritegnem, te je že ona vun gledala, tako se nagna z dekoltejem. Sem še rekel, kaj tebi tudi slabo, pa se smejala, pa vun prišla. Te sem bil mati onega stiskala želodec, to še bo nekaj ceta trajalo. Se ne čuješ, hočeš vidjeti, ki ima dreva raka. Rekla z lahkoto, te pa sem pokazal doli pri koreninah, kak ima dreva raka, se je sklonila, pa... Hop, pa že je bilo rešeno. Samo tem je že od mesec, zdaj je bilo tečno. Se veš, ne, možeš zdaj, mislim, v enem dnevu dvakrat, eno isto, ne, se fajn met. Aha, ja, to je vodič, ja, Simon. Ja, kaj pa sami potniki? To so tudi verjetno težave, ne? Pa težave so skozi, samo nekaj vam povem, da od odih vseh maturanti še najbolj grejo, ne. Ko bi si mislili neke norije, ma kak je, oni nekaj spijajo, pojajo, pol imajo čago, pa se malo mimo ga ne priključiš. Mislim, mine, ti razumeš, ne. Najhuži so upokojenci, ne. To pa tako. Upokojenci pa začnejo pri bistrci, en dvom potegne, jaz ne vem, odkot. Jaz si skozi gledam, ko se gor pakajo, kome grejo po tistih štengah, za štange, tote se prijemajo, celi se pajtlajo, sem pa ti ja še gledam, če ima kdo kaj, nič nima, neke cekre, neke senče. No, enkrat nekdo fraj tonerce, pa mislim, pa kaj ste Japonci, a nekaj se slabi. Tu pri bistrci se že sučajo, že šnob, špricerji. Tem je prije en kaki bivši šofer, pa potem hani gnjavit, mi tam neke gumbe stiska, brisalce vklapla. Stari biš, da te ne od zadnja minuta. Gospod, kaj je to v naših cajtih, sem pa tja, kaj je tvojih cajtih, so koni hrzali, tele, staro. Pol ni, pol pa prije njegova žena, kaj je sestra, sem pa tja, pa me začem zdaj po vratu vođat, ne vem, kaj si ona misli, da sem jaz samo vozim pa direktno zdaj vres grem. Sem stara, ne imela tako žalostnega, pogledaj bi te zglav zažgal i nazaj, sve pa te bi mi ne še tako slabo, gledaj, gledaj, katastrofa je to. No, gledaj, tudi starejši potniki me tako daleč pripravljajo, da vržem iz šeste v četrto, pune, da jih pomeče nazaj vse, drugi del avtobusa, vmes še vržem, meni dva pakla cukro po podu, razumeš, ker so tako vsi imajo sladkorno, tako da jim
ko jim cukor pada, da niso bolj v kritičnem stanju, pa dam gas, doko gre, te pa sem vedno. To je bila še ena resnica, dame in gospodje, do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.